Kaja Tankovič, Zlata ladja. Zlata ladja k nam prihaja, iz neznanega je kraja. Kakor v sanjah mimo pluje, koga vozi, kam potuje? Sedimo na zlato barko. Z njo potuje medved Marko, z njo se vozi mala Nina in veselih punčk družina. Z njo se pelje bratec Juri in čarovnik Čuri Muri. Zadaj pa sedi veliki in učeni maček Miki. Tja v deželo čire čare, kjer so vse stvari na pare, tja v deželo ringa rajo, kjer se maškare igrajo. Tja v deželo čarovnijo, kjer se čudeži godijo, skozi viharje in vetrove, zlata ladja varno plove.